otroci, spet je sobota in spet je tukaj skok v pravljico. Danes bomo skočili v pravljico, ki se je reče Zrcalce. In če ste pripravljeni, kar začnimo. Na gozdni jasi je ležalo zrcalce. Kdo ga je izgubil? Se ne ve. Morda pastirica, ki je hodila tam mimo s čredo. Morda lovec, ki je sedel tam v travo, da si malo odpočije. Morda pa otroci, ki so se kdaj znašli tam. Kdo bi vedel? Zrcalce je bilo torej tam. In v njem se je ogledovalo zdaj nebo, zdaj sonce, zdaj vejevje, zdaj oblak, zdaj ptice, ki so letele nad njim. Nekega dne pa pride tam mimo zajec. Opazi zrcalce, se pogleda van in zagleda svoja ušesa, svoje brke, svoje oči. Plazi lisica, smuk, smuk, smuk in že je pri zajcu in zrcalcu. Kaj si pa našel? Svojo sliko, vendar ne moram se spomniti, kdaj sem jo izgubil. No, daj, da pogledam. Lisica pogleda v zrcalo in vidi svojo podobo. Ja, pa kako lahko rečeš kaj takega? Se slika je vendar moja, le bolje poglej. Neumna, ti nisi pri pravi. Mar ne vidiš mojih lepih zob in mojih prekrasnih dolgih ušes? Medtem, ko se zajec in lisica tako prepirata, prileti iz bližnjega drevesa sova. Ja, kaj se pa prepirata? Ja, našel sem svojo sliko. Lisica pa trdi, da je njena. Gotovo nekaj ni dobro z njenim vidom. Z mojim vidom je vse okej. Zajcu se nekaj meša, ker trdi nekaj, kar ni res. Sovica, le poglej in se prepričaj in da boš videla, čigava je res ta slika. Sova pogleda in vidi svojo sliko. Sta pa res čuti pameti, kaj ne vidite, da je slika moja, saj nihče v vaju nima ne perja, ne prelepega kljuna, ki ga imam samo jaz. To sliši medved, ki gre tam mimo. Približa se, da vidi, čemu prepir. Bruda. Kaj se bo zgodilo? Čemu bo tak prepir? Kaj? Našel sem svojo sliko in potem je prišla lisica in je rekla, da je njena. Potem je prišla sova in je rekla, da je njena. Jaz mislim, da obe dve nista pripravi. Ni res. Medved, le poglej in videl boš, da je to moja slika. Medved vzame zrcalce, pogleda in se nasmehne tako hrupno in tako glasno, da zaječi vsa jasa. Zdaj se prepirate zaradi moje slike. To je moja slika. Da si ne bi drznil do reči, da je to njegova slika. To je moja slika in pika, amen, duš. Seveda si ne zajec, ne lisica, ne sova niso upali oporekati medvedu velikanu. Medved hitro pograbi zrcalce in odide naravnost domov v svoj brlog. Medved je pograbil zrcalce in odbrundal proti svojemu domu. Še na pragu se je smejal. Prišla je njegova žena medvedka in njegov sinček medvedek.
Ko je povedal, da so se živali kregale zaradi njegove slike, je tudi mati medvedka vzela zrcalce in pogledala. Bila je zgrožena, saj ni mogla verjeti, da niso opazili lepih potez od medveda. Tudi mali sinček medvedek je vzel zrcalce in rekel, da je bilo pa to najverjetneje narejeno takrat, ko je bil še majhen. Oče medved se je zasmejal in rekel, ja, tako je to pri otrocih, ker vidijo vse majhno. Vzel je svoje ogledalce oziroma svojo sliko in jo postavil na vidno mesto v kuhinji. In tako so se lahko vedno ogledovali v svoje zrcalce. In zazvonil je zvonec in tudi tokrat je pravljice konec. Tako, dragi otroci, upam, da se vidimo naslednji teden pri skoku v pravljico. Sedaj pa poglejmo se v zrcalo in se nasmejmo. In nasvidenje.